Aha, pa mogoče bi zaupala ceno? V bistvu še ne vem, zaradi tega, ker imamo v bistvu nekako vse skupaj, tudi styling za back-header ali pa tako, tako da bomo pač čez nekaj časa malo skupaj račun potegnali skupaj še z drugimi oblekami, ki sem jih naročila pri njej, tako da bomo kar vse skupaj naredila. Okej, a pa to morate iz svojega žepa plačati, ali ste kaj RTV prispevala? Neki malega da RTV, pač za tiste neke osnovne stroške. Zdaj jaz sem podpisala tudi eno pogodbo z tem, tako da ne vem. Ja, mislim, da je to bolj kot neposlovna skrivnost, ampak recimo temu, da neki malega se pokrije, ni pa res ne toliko, ker dejansko so stroški zemo, ker je v končni fazi treba tudi skladbo plačati, potem so beki tukaj, pa vsi so delavci, ki jih nekako ne moreš pustiti brez honorarja, mislim, noben ni dobrodelna ustanova, ne. Tako da stroški, recimo tisto, kar pokrije RTV, kaj pa vem, mogoče kakšna desetina, recimo, če se zelo dobro zmeniš, pride čez. Vsak drug.